Asi kdaj probal vlazit kolo s zaprtými očmi? Lej kole. Veš, kako je dobro, moraš probat. E kaj, zdaj boš pa tih cel čas. Daj no, cheer up. Jaz te ne mislim takole gledat. Ja, prav, kakor hočeš. Meni je vse en. Wow. Mislim, da je dobro, da daš stvari malo ven. E, kaj pa, če začneš tako ful na glas dret? Lej, tako. Zakaj me si gleda, kada sem ena navadna budala? O, pa ti znaš govor. Vidiš, sem vedela, da je prav, da sem šla malo ven. Časi so šla veliko razbrati kolo v naravo. Zadnje časi se pa ful težko pripravljati tega. Kaj je to, kaj tazga? Če vsak da stvar ven na svoj način, no, pa kaj? Easy. Se te nisem hotela razburjati, če dodatno. Daj, daj malo glej naravo, to so lepa. Pa ti bo dala na vdih. Ti tvoji vzdihi, no kaj, ni ful lepa. Se spavič, ne vem. Benke ne vdiha nima. Se ne vem, jaz vozim ta kolo. Mogoče pa stojim na mesto, pa se sam svet vrti okoli mene. Kar nekaj blebetam. Bom raj tih, ne? Ne, no, delik, zdaj se začel govoriti. Ne se ustavljati, greva. Če nima več nobenega smisla, no! Zakaj se sploh borim? Kaj je smisel vsega tega, mi gled, kdo to razloži, pliz! Če bi lahko, bi... Življenje samo moraš živeti. Ja, živeti moraš, ja, ampak kako? Pozem tem. Lej, ljubi, to boš mogel pa sam pogruntati. Veš, jaz ti tukaj ne moram pomagati. Daj, no, pet. Greva, stan. Ne moram. Moraš. Ne moram. Daj, no. Greva. Spet ta klanc. Dejno. Se spomnim, jaz sem šla prvič klego. Sem bila čist brez kondicije. No, na vrst pa ugotovila, da nimajo niti za pit, niti za jes sabo. Sem rekla, da gre kar v gost, pa eno srno vam zvlečam, to zbala lačna. Še dobro, da sem najdo pa koček čokolade v ruzek. O, ja, happy days. O, happy days, ja. Pa ta tvoja čokolada. Vsod, v avtu, v posli, po kauču. Ja, pa kaj, no.
Se vem, kaj bi mi rekla. Samo moraš naprej. Vse boš. A ne da boš? A, ljubezen moja, vedno si govorila, da če bi lahko, bi pojedla cel svet. Zdaj ga bom mogel pa naprej. Jaz sam.